mislim, da bo jutri ena zanimiva tekma. Vsekakor so se tako kot one tudi mi čez cel teden, mislim, da dobro pripravljale. Vemo, da je njihov napad predvsem skoncentriran na levo stran, zato smo se še na to posebej pripravili. Vendar mislim, da bomo z našo hitro igro in z dobrim delom v obrambi prišli do lahkih zadetkov in tako tudi upam, da zaslužili zmage.